slavnostni prižig luči. Miklavžev sejem v barki. Odborniki in svetniki urejajo prostor. Premalo prostora za parkirna mesta. Sanacijo plazu v Studenčicah. Digitalno-analogni kulturni klepet. Brekiču najvišje planinsko priznanje. Mladi badmintonisti ponovno v Medvodah. Lepo pozdravljeni. Kot so vremenoslovci napovedovali, smo se danes zbudili v zasneženo jutro tudi v krajih med Soro in Savo. Oceno, ali je napovedana večja količina snega presenetila našo zimsko službo, prepuščamo vam. Naštejmo pa le nekaj dejstev. Zimsko službo v letošnji sezoni in tako bo še najmanj naslednji dve v naši občini opravlja podjetje HNG s podizvajalci. Svoja vprašanja in pripombe na to temo lahko kadarkoli posredujete na dežurno telefonsko številko 080-2840. Omenimo pa še, da lahko v obratovalnem času zbiralnega centra vsako medvoško gospodinstvo prevzame do 10 kg soli za posipanje. Sol je v razsutem stanju in si jo vsak lahko naloži v svojo embalažo. Slovenska mesta se ponovno svetijo v lučkah in kot ste mnogi, ki se zvečer sprehajate po našem centru mesta opazili, so se tudi v Medvode pridružile drugim mestom v prazničnem vzdušju. Zaradi še vedno prisotne pandemije je bil prižig lučk ponovno virtualen. V ponedeljek zvečer so tako občina Medvode in javni zavod Sotočje v sodelovanju s televizijo Medvode ta prazničen dogodek ponesli v živo na vse vaše male ekrane. Prireditev prižig prazničnih luči je tradicionalna prireditev, ki naznanja pestro decembrsko dogajanje v sklopu programa Veseli december v Medvodah in ob vstopu v temno obdobje leta kaže iskrico upanja, veselja in praznične čutnosti. V letu 2020 je nosila naslov Sočutje in je v recitiranju ter sceni zbrane avtorske poezije iz kulturne akcije Stik povezala znane in manj znane občanke in občane Medvod in širše. V letu 2021 pa je bila prireditev postavljena nazaj v rahlo prilagojene tirnice predkoronskega časa, ko je lahko na odru nastopilo več ljudi. Tako so organizatorji dogodka povabili godbo in pevske zbore, da so ta dogodek še posebno popestrili. Da smo vsi lahko za trenutek pozabili na koronakrizo in, čeprav pred TV ekrani, ponovno začutili praznično vzdušje. Prvi od nastopajočih zborov je bil otroški pevski zbor osnovne šole Medvode, ki je za nas odpel tri pesmi – Tisoč iskric, Pet snežakov in Sveti Miklavž. Poleg otroškega pevskega zbora Medvode pa so za nas odpeli dve skladbi tudi otroci mladinskega pevskega zbora osnovne šole Pirniče. Preden so se v Medvodah prižgale lučke, je župan Medvod Nejc Smole vsem medvoščanom podal svoja praznična voščila, pri katerih je vsem občanom zaželel, da bi tudi mi v sebi prižgali svoje luči in bi tako skupaj svetili. Vsakdo se lahko odloči, ali dopušča in spodbuja temo ter upihuje luči upanja, ali pa sveti sam in presvetljuje temo ter s tem vabi tudi druge, da mu sledijo. Tako enostavno je, da bi se v tem decembru le čim večkrat odločili za luč. In naše mesto bo kot tisoče lučk, ki bodo zažarele nocoj, presvetljeno. In v našem mestu bo december ostal čaroben mesec. Mesec pričakovanj, mesec veselja, mesec čudežev. Bodimo luč. Seveda pa ne bi bil pravi medvoški prižig luči brez zgodbe Medvode, ki je tudi tokrat prižigu luči Medvodam podala praznično glasbeno podlago.
Prečudovite lučke v Medvodah so tako zasijale prav do nebes, saj je ob koncu proslave prišel tudi sam sveti Miklavž, ki je ravno dan pred tem obdaril vse pridne otroke naše občine, na prižigu lučk pa je podal nasvete, kako si lahko v prihodnjem letu ponovno zagotovimo darila. Lučke so prečudovite, drsališče imamo, sneg je že v gorah, povabite svoje očke, da vas peljajo na sankanje ali pa smučanje in vabim vas vse skupaj, da ta decembrski praznični čas preživite v svojih družinah, med sorodniki, med prijatelji. In če se boste v teh časih spomnili še kakšnega osamljenega ali pa nekoga, ki potrebuje pomoč, ali pa naredili samo kakšno dobro gesto mimo idočemu, bom pa še bolj vesel. Tako smo skupaj prižgali luči za vse, ki verjamemo v dobroto, v iskrenost in v ljubezen. Za vse, ki si želimo živeti v miru, razumevanju in sožitju med vodami. V Medvodah, mestu med vodami, kjer se dve reki združita v eno, kjer mesto objemajo zeleni gozdovi in širna polja, kjer se industrija spogleduje s prostrano divjino, kjer se konec poti zdi kot čisto nov začetek. Za vse, ki ste dogodek zamudili, si ga lahko v celoti ogledate na našem YouTube kanalu Novice med vodami. Prekrasne medvoške lučke pa bodo krasile naše lepo mesto vse do Božiča in še dlje. Na spleti in male ekrane se je drugo leto zapored preselilo tudi Miklavževanje v Sori. Hibridno, torej prek spleta, pa tudi v živo, pa še vedno poteka Miklavžev sejem skupnosti Barka. Mi smo jih obiskali v torek, ko pod okriljem projekta Umetnost sodelovanja potekajo likovne delavnice, na katerih sodelujejo tudi stanovalci Centra za starejše Medvode in učenci vzgojno-izobraževalnega zavoda Fran Milčinski Smlednik. O tem več prihodnič, tokrat pa o Miklavževem sejmu. Zaradi epidemije koronavirusa lansko leto Miklavž ni obiskal skupnosti Barka, letos pa je uspel. Letos je prišel, lani pa ni prišel, ker je v ta korona smo imeli po Zoomu lani. Letos je pa prišel, ker se je potrudil, ker se pazil, da ni bil tukaj korone. In prav vsakega v skupnosti Barka je Miklavž tudi obdaril. Meni pa ni rešil polsta. Ta velik povsta, da imajo. Pa drugim mandal čisto vsem, tudi prostovoljcem, vsem je prinesel. Meni mi je pa Miklavž prinesel stejal za note, da bom igrala flavtico. In je tako velik, da je prinesel, da je ful težko nosil. Torej je ta Miklavž dobro vedel, kaj potrebuješ. Ja. Tudi letošnji Miklavžev sejem prvenstveno poteka prek spleta. Izdelke si lahko ogledate na njihovi spletni strani, jih naročite po telefonu ali po e-pošti, plačilo opravite preko bančnega nakazila ali pa se oglasite v Barkinih delavnicah. Seveda ob izpolnjevanju PCT pogoja. Ja, zdaj res, zdaj smo že karatelj mojstri prilagajanja, se mi zdi. In letos smo imeli to možno, da dejansko iz spleta preselimo sejem tudi še v živo. Tako da imeli smo 3 dni popoldanskega sejma, naš sejem se še vedno nadaljuje, sicer samo v času, ko smo tudi mi v VDC-ju, se pravi od 9 do 3:30, tako da še zmeri vabljeni. Več kot zadovoljni pa so tudi z odzivom, ki so ga bili deležni že prejšnji teden, ko so stojnice postavili pred delavnice na prosto. Moramo reči, da smo bili prijetno presenečeni, ker je zelo veliko ljudi prišlo na naš sejem. Kljub vsem omejitvam, ki smo jih mogli izpolnjevati, da smo sejem sploh lahko imeli, je bil obisk dejansko res preko naših pričakovanj. Veseli smo bili vseh prijateljev, vseh iz lokalne skupnosti, ki jih že dolgo nismo srečali, tako da smo v bistvu zelo navdušeni nad našim sejmom. Veliko stvari smo naredili za Miklavže sejem, pa dragocene stvari, pa da je loži šlo vse v promet, hvala Bogu, da tudi asistentam, in ne samo meni, ampak da asistenti so veliko pomagali in ja, hvala Vivi, da je tudi organizirala, da so to naredili.
delavnicah so preko celega leta pripravili najrazličnejše božično-novoletne voščilnice, lesene rožice, pručke, ovratne metuljčke, lesene smrečice, predpasnike, sikarske umetnine, najrazličnejše torbice, polstena mila, druge lesene okraske, vezene in druge unikatne izdelke. Skratka. Ja, jaz sem nekaj žgala, pobarvala. Ta moj izdelek je mi zelo všeč, ker me je tako pri srcu, no, in me je tako užitek delati tale in zura. Drugače pa veliko pomagam v barki. No. Drugače tudi delamo te uhane pa razne stvari, pa ogrlice. No, kaj ti je najbolj všeč delati? Uro. Pravijo, da so v izdelke vložili veliko truda in domišljije, tako da se veselijo, da so jih in da jih še lahko delijo z nami. Sejem ima nekak namen dlih to, ne? Da mi prvo, da pokažemo izdelke, da se lahko pohvalimo z izdelki, da se imamo fino, ko vemo, da naši izdelki grejo do ljudi. Sočasno denar, ki ga nekak zaslužimo, dobimo, gre za božičnico vsem našim izdelovalcem. Zdaj, barki lahko pomagate na različne načine. Mi smo veseli... Mi smo veseli čisto vsake ali donacije v obliki denarja ali donacije v obliki blaga, ki ga mi potem predelamo od predpasničkov, polštrčkov, vse sort izdelkov, volne, kaj sladkega za pojez, kakšna kavica. Potem zbiramo tudi, smo upisani v register, da lahko nam namenite del dohodnine. Drugač pa že to, da pridete, da poklepetamo, da spijemo kakšno kavico, imamo zelo radi, da se kaj pogovorimo, kaj pomenimo, v bistvu to nam pa itak pomeni največ. Svetniki se že pripravljajo na decembrsko sejo občinskega sveta, ki bo prihodnjo sredo. Vsi zainteresirani so bili že prejšnjo sredo vabljeni na sejo odbora za urejanje prostora in ekologijo, na kateri so obravnavali sklep o lokacijski preveritvi v enoti urejanja prostora ME1565, torej na območju, kjer je nekdaj stal Sokolski dom, kasneje zdravstveni dom Medvode, no na koncu pa Donitova poslovna stavba. Tema je bila sicer načrtovana že na oktobrski seji sveta, pa je bila kasneje, predvsem zaradi zadržkov odbora, umaknjena z dnevnega reda. Razlog? Investitor podjetje KRO je namreč želel zgraditi manj parkirnih mest na stanovanjsko enoto, kot jih določa zakonodaja. Sredi leta 2018 je razpadajoči in že nevaren objekt nekdanjega Sokolskega doma, kasneje zdravstvenega doma Medvode in na koncu Donitove poslovne stavbe, končno padel. Sredi leta 2020 je Uroš Kralj, prokurist in solastnik podjetja KRO kot novi lastnik zemljišča za našo televizijo, že predstavil urbanistično zasnovo novega poslovno-stanovanskega objekta. Izdelalo jo je podjetje Protim Ržišnik Perci iz Šenčurja, ki je tudi avtor elaborata lokacijske preveritve za to območje. Investitor, torej podjetje KRO, je namreč na občino Medvode junija lansko leto dal pobudo za začetek lokacijske preveritve za odstopanje od prostorsko-izvedbenih pogojev, ki veljajo za to območje po občinskem prostorskem načrtu. Tekom postopka, za katerega je moral investitor plačati takso v višini 2500 evrov, je bil elaborat dan v presojo nosilcem urejanja prostora in v pregled zainteresirani javnosti. Dopolnjen je bil tako z zahtevami okoljskega ministrstva in občine Medvode v skladu s pripombami, ki so bile dane tudi tekom javne razgrnitve. Dodatno so izdelali še dve študiji, študijo osončenja in študijo erozije zaradi vplivov na sosednja zemljišča. In kakšna odstopanja od prostorsko-izvedbenih pogojev je želel investitor, torej podjetje KRO? Predvsem želi graditi večje število stanovanj kot pa poslovnih prostorov. Želi večji faktor pozidanosti, drugačne višinske gabarite, manjši odmik od javnih površin, namesto petih le 3 metre in zmanjša normativ za parkirišča. In sicer, da ni več potrebno zagotoviti dve parkirni mesti na stanovanjsko enoto, ampak da se zagotovi eno parkirno mesto za stanovanje do 70 neto tlorisne površine in pa dve parkirni mesti na stanovanje
nad 70 kvadratnih metrov neto tlorisne površine. Da se na ta način spodbuja tudi uporaba javnega potniškega prometa, je bilo eno od mnenj investitorja. In prav na zmanjšan normativ za parkirišča je imel odbor za urejanje prostora in ekologijo občine Medvode na svoji prejšnji seji največ zadržkov. Zato je bil tako oblikovan sklep umaknjen z dnevnega reda prejšnje seje občinskega sveta. Odborniki so tokrat v obravnavo dobili spremenjen sklep, ki pa se od prejšnjega razlikuje le v slednjem, da je iz njega izuzet zmanjšan normativ za število parkirnih mest. To pomeni, da je za vsako stanovanje potrebno zagotoviti dve parkirni mesti. A to potem pomeni, da bo manj stanovanje? To pomeni, da bo zdaj investitor mogel prilagoditi svojo gradnjo tako, da bo zagotovil vsa parkirna mesta za dejavnosti na svojem zemljišču, kar pomeni seveda, da bo prilagodil svojo gradnjo temu. Člani odbora so vendarle želeli jasnejše pojasnilo, kako bo to dejstvo vplivalo na predstavljen elaborat. Ali to pomeni večje število parkirnih mest ali manjše število stanovanjskih enot? Ta zasnova, ki je tukaj enot prikazana, to v bistvu ni del sklepa. A ne? To je samo idejna zasnova. A ne? To ni dokumentacija za gradbeno dovoljenje. To bo zdaj investitor to zasnovo spremenil tako, da bo lahko prišel čez zakonodajo, kot je. Tale zasnova bo pač mogla biti spremenjena. On lahko v bistvu, investitor lahko na tem zemljišču zgradi tudi čist nekaj drugega, kot je tole. A ne? Ampak skladno zakonodajo. In skladno s temi dopustnimi odstopanji, ki jih mi hočemo omogočati z lokacijsko preveritvijo. Zato območje dejansko ni predvideno urejanje z občinskim podrobnim prostorskim načrtom, tako da občinski svet po sprejetju preomenjenega sklepa ne bo imel več možnosti vplivati na končno podobo stavbe, ki bo stala na enem od najmarkantnejših območij v mestu. No, določen dvom, ko gre za vprašanje parkirnih mest, je upravičen. Spomnimo, leta 2010 so se morali namreč občinski svetniki ukvarjati spremembo prostorsko-ureditvenih pogojev prav za voljo parkirišč in tako omogočiti legalizacijo treh večstanovanjskih objektov v Vikrčah. Investitor družba Lucija, kako simbolično sedež je imela prav v stavbi, kjer naj bi sedaj zrasla preomenjena poslovno stanovanjska zgradba podjetja Kro, je namesto treh objektov s tremi velikimi stanovanji v nasprotju z gradbenim dovoljenjem gradil objekte s po šestimi manjšimi stanovanji. Kot se je izkazalo, je to storil zavestno, saj bi sicer moral zagotoviti več parkirišč, zanje pa ni bilo dovolj prostora. In še več, za dva objekta je sredi leta 2008 zavajanjem komisije, tako da je dve stanovanji začasno preoblikoval v enega, pridobil uporabno dovoljenje in kupcem celo omogočil vpis etažne lastnine. To isto pa mu ni uspelo še za tretji objekt. Da je bila zadrega še večja, je bil investitor družba Lucija takrat že v stečaju, zato so bili stanovalci oziroma lastniki tisti, ki so morali sami poskrbeti za legalizacijo vseh treh črnih gradenj. Razlogi, da se je rekonstrukcija in asfaltiranje ceste skozi samo vas Studenčice, gre za pol tretji kilometer, vleklo kar desetletja, so bili v preteklosti različni. Poleg običajnih finančnih pa so bile v zgornjem delu vasi težave predvsem s pridobivanjem soglasij. No, zadnjič smo se na slovesnosti sredi vasi zbrali pred dobrima dvema letoma, ko je bilo poleg rekonstrukcije in asfaltiranja na zadnjih 30 metrih glavne ceste in na eni od dovoznih cest urejeno tudi odvodnjavanje, zgrajeni kaskadni jaški in oporni zid. Veselje nad zadnjim asfaltom pa je že takrat skalilo dejstvo, da cesti na dveh odsekih že grozi plazenje. In prav v teh dneh intenzivno poteka sanacija spodnjega plazu. Trenutno na gradbišču pilotne stene Studenčice izvajamo pilotiranje. Gre za dela v sklopu sanacije oziroma ukrepov za zaščito brežine in pa ceste na strmom področju oziroma področju, ki je plazovito. Gre za neko ureditev najbolj kritičnega dela tega območja, na katerem je predvidena dvofazna ureditev stabilizacijskih ukrepov. Trenutno za mano lahko vidite
vgradnjo pilotov. Gre za tako imenovano prvo fazo, kjer vgrajujemo pilote in na to še geomehanične sidra, ki bodo stabilizirala samo cesto in pa del brežine. Sledi potem še druga faza, za katero pa imamo še nekaj odprtih vprašanj in ko bodo ta še urejena, bomo nadaljevali tudi s temi deli. Zaradi plazenja brežine in ceste je podjetje Cestal predhodno izvedlo geomehansko raziskavo in pripravilo načrt sanacije. Sanacija predvideva torej izvedbo toge armirano-betonske konstrukcije z izvedbo sidrane pilotne stene v dolžini 23 metrov. Dodatno bodo vgradili trajna pasivna geotehnična sidra v dolžini 12 metrov. Vrednost del, ki jih izvaja podjetje Hidrotehnik, znaša dobrih 87 tisoč evrov z DDV-jem. Poškodovano cesto bo na koncu ustrezno saniral z izvedbo novega asfalta. Občina je pristopila k sanaciji tistih najbolj kritičnih mest, ki bodo stabilizirale izpostavljena področja. To je razumljivo zaradi geografske raznolikosti oziroma razvitosti terena. Kjer so hribi seveda in pa voda prisotna, je potrebno imeti vedno v glavi, da lahko pride do plazenja materiala, posebno zaradi geotehničnih razmer, kakršni so v Polhograjcih, kjer material sam po sebi ne zadošča, zato je potrebno zagotovo izvajati določene gradbene ukrepe, ki stabilizirajo celotno stanje. Tokratna sanacija plazu v Studenčicah je druga večja sanacija plazu v drugi polovici letošnjega leta. Sredi leta je podjetje HNG po sanacijskem laboratu, ki ga je pripravilo podjetje Geotrias, saniralo plaz ob cesti Trnovec-Topol, ki je zaradi obilnih padavin razmočenega terena in erozije tal plazil že lansko leto, ponovno pa letos maja. Vrednost del je bila 26 tisoč evrov. Kot rečeno pa so celotni Polhograjci podvrženi plazenju zaradi različnih vzrokov, temu primerno tudi različni sanacijski elaborati. Tovrstne analize se izvajajo na podlagi večkoračno, bomo rekli, ali pa večstopensko. Nekaj prebivalci sporočijo sami od sebe, nekaj se seveda odpre ob raznih vremenskih ujmah, ki nastajajo, to je primer Ločnice, ki je nastal. Za nekatere občina Medvode ima podatke, ki jih potem skladno z proračunom finančnim načrtom tudi izvaja. In zadeve se nikoli ne izvajajo na pamet, ampak imajo, se pravi, podatke, analize je zagotovo dobro pridobiti predhodno. Kako se pa terminsko te pridobivajo, pa v bistvu nepomembno. Fajn je, da imam za celotno območje, da bi seveda bilo to narejeno, ampak nekako bomo rekli, da ran, ki niso odprte ali pa ki so zaceljene, ki so že v preteklosti bile sanirane, seveda vemo za njih in jih ni potrebno, se pravi, iz tega lahko izhajamo naprej. Zgodba, kar se analize tiče, mislim, da je dovolj vzorčnih primerov že v preteklosti bilo narejenih, da ima občina Medvode dovoljšno podlago, da lahko pristopi k sanaciji in stabilizaciji razmer. Koncesionar za vzdrževanje cest je v zadnjem mesecu dni opravil tudi začasno sanacijo posedka ceste v zgornjem delu vasi Studenčice, kjer je celovita sanacija plazu načrtovana v prihodnjih letih in na cesti Seničica Golo Brdo. Kot rečeno, gre pri prej omenjeni sanaciji plazu v Studenčicah za prvo fazo sanacije na spodnji brežini, ki bo sledila še druga, kot smo slišali potem, ko se razrešijo nekatere odprte zadeve na brežini nad cesto. In zadeve, ki naj bi se uredile, so ponovno povezane z lastništvom zemljišč, kot je v Studenčicah že v slabi navadi. Zato imajo svetniki na sredini seji sveta tudi sklep o ugotovitvi javne koristi, torej odločajo o razlastitvi. Prvi dogodek v obnovljenem in energetsko saniranem kulturnem domu Medvode, nekdanji Svobodi, je bila seja enega od odborov, ki delujejo pod okriljem občinskega sveta občine Medvode. No, prvi pravi kulturni dogodek, v ožjem pomenu besede, pa se je zgodil na ta veseli dan kulture, torej v petek 3. decembra. Javni zavod Sotoče nas je povabil na drugi kulturni klepet v letošnjem letu. Priložnosti primerno je bil prvi del druženja namenjen zanimivi kombinaciji Prešernove poezije v izvedbi sekcije Uteha Kut Pirniče, ob spremljavi edinstvene glasbene spremljave v izvedbi Dua Brothers of the Light.
naravnost odličen analogno-digitalen uvod v nadaljevanje pogovora z dvema arhitektoma o pomenu novih kanalov komuniciranja, Ljubljančanom dr. Milošem Koscem in domačinom Lovrencem Košenino. Takole zveni ljudska Zeleni Juri v izvedbi folktroničnega dua Brothers of Delight, ko se torej etno obarvani vokalni odmevi združijo zvoki perzijske lutnje skozi živo bazo elektronske glasbe, ko se analogno preplete z digitalnim v eno celovito izkušnjo prijetno za ušesa in ponudi širok spektr čuten. Skratka, če kaj, potem prav to, preplet analognega in digitalnega, je bil pravi uvod v nadaljevanje večera za pogovor z dvema arhitektoma. Vsekakor zelo skladna in meni je osebno všeč, ker je decentna, pa v bistvu zgleda, da zelo dobro pravila svojo funkcijo. Ne pretirano kričeče, ampak lepe tihe dvorane, ki pa omogoča glasno dogajanje na odru. No? Tako da. Z minimalnimi posegi, zelo elegantno, subtilno, prenovljeno in je pač lep prijeten prostor, kjer hočeš noter prideti pa pač nekaj si pogledati. To so njune besede zrečene na račun dvorane po obnovi, ki torej predstavlja boljšo izkušnjo tako za ustvarjalce dogodkov v dvorani, kot tudi za obiskovalce. Prenovo dvorane smo najprej reševali določene probleme, ki jih je nekako okvirila stara dvorana in stara postavitev. Uredili smo vizure, torej vidljivost na oder, zato smo kompletno dvignilo konfiguracijo tal dvorane. Potem smo reševali požarno varnost, izboljšali smo požarno varnost, reševali smo dostop na oder, vidljivost iz prvih vrst na oder, dostop do sedežev z osvetlitvijo. Potem smo nekako tudi prenovili zvočni in lučni park, da bomo nekako lahko pripeljali v Medvode tudi bolj zahtevne predstave, bolj zahtevne produkcije, pa tudi seveda lepotni popravki in še marsikaj bi lahko naštevala. Že ta konec tedna se obeta, da se dvorana spremeni v kino dvorano, kot je nekdaj že bila. Ja, oživili bomo kino program, torej nekako filmsko dejavnost. To bomo naredili tako, da bomo enkrat mesečno poskušali pripeljati v Medvode zanimive filme. Imamo namreč tudi novo platno in jaz mislim, da bo to doživetje obiskovalcem omogočilo zelo, zelo kvaliteten ogled filmov, tudi preko novega zvočnega parka. Zdaj, to je ena noviteta. Druga noviteta je pa tudi to, kot sem že rekla, zahtevnejše produkcije, ki smo jih že izvajali, ampak smo bili vedno zelo, zelo omejeni, pa tudi neke nove vsebine, kot recimo izobraževanja ali celo konferenčna dejavnost. Tokratni kulturni klepet pod vodstvom Sabine Spanjol se je odvijal hibridno, delno preko Facebook kanala Kulturni dom Medvode, delno s publiko v dvorani, seveda o upoštevanju PCT pogoja in drugih priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Ja, pravzaprav se je ravno zaradi prenove tema kar sama ponudila. Nekako bi želeli ujeti ta duh tega časa in raziskati probleme in poiskati odgovore na to, v kakšnem okolju izvajati kulturno dejavnost, v katerih okoljih izvajati kulturno dejavnost, sej nas ukrepi nekako kar silijo v to, da se selimo v digitalni svet, v spletno okolje, po drugi strani pa nekako kar pogrešamo tisti pristen stik, ki ga doživimo v kulturni dvorani, v kulturnem domu oziroma v nekak stavbah, kjer so v osnovi narejene že za izvajanje kulturne dejavnosti. Dejstvo torej je, da se je oziroma da se veliko kulturnih vsebin seli v spletno okolje v nek nov prostor. Kompenzacijo za prekinitev kolektivnega izkustva, kot smo ga bili lahko deležni pred pandemijo koronavirusa, na nekem javnem kulturnem dogodku smo dobili v digitalnem prostoru.
Pa vendarle, dr. Miloš Kosec meni, da se bo izkazalo to, kar se je ob uvajanju novih tehnologij izkazalo še vedno. Ko se je na primer pojavila televizija, so vsi napovedali konec časopisom, pa vendarle do tega ni prišlo. Svoje videnje je predstavil na primeru knjižnice, ki je sicer arhaičen prostor, pa vendarle ostaja zanimiv. Zakaj? Zanimiv ni to, da ti lahko po internetu naročiš tisto knjigo, ki jo iščeš. Zanimiv je, da greš v knjižnico, pa na poti do neke knjige, ker približno veš, kaj je, vidiš poln knjig, ki drugač ne bi. Prav ta element naključja, zaradi katerega knjižnica ne bo nikoli zastarel prostor, po njegovem velja tudi za živo kulturo. Recimo, če se premikaš čez neko mesto ali pa včasih čez kakšno vas, ko poteka kakšen festival, je, da naletiš na stvari, ki si jih nisi odločil, da jih boš šel gledat. To je nekaj blazno zanimivega, zato ker takrat nisi več tak namenski potrošnik kulture, ampak se spoznavaš s stvarmi, ki jih ne poznaš. Ne greš iskat tega, tako kot ne greš iskat produkta, kot greš v supermarket, zato ker veš, da ga rabeš, ampak srečaš stvari, ki jih rabeš, pa nisi vedel, da jih rabeš. In to je ključen izziv, kako digitalni prostor mogoče opremiti na način, da bo omogočal kakovostno naključje. Sodobna tehnologija nam pa v bistvu omogoča, da ne omogoča oziroma spreminja korenito našo družbo, bomo mogli zelo veliko stvari razmisliti. Recimo robotizacija uničuje oziroma zmanjšuje potrebo po nekih menial jobih, za katerih si tudi v nek menial school hodil. Ne? Tako da se mi zdi, da predvsem je tukaj priložnost za participacijo javnosti skozi neke delavnice, učenja nove tehnologije, skozi neka srečevanja, mreženja, zato da prihaja do teh naključij, da se ljudje srečujejo spet na podobnih oziroma istih digitalnih ali pa analognih mestih. Mi je meni v bistvu čisto vse. Sodobna tehnologija nam že sicer odpira tudi možnost, da stvarni analogni prostor relativno na preprost način spremenimo v začasni prostor kulture. Poštene prostore. Prostore, ki so za neko, ki niso znani kot prostori kulture, pa jih lahko za en dan s kakšno projekcijo ali pa z glasbo ali pa z mogoče samo digitalnim umestnikom na svojem telefonu spremeniš v prostor kulture. To je nekaj, kar se nam odpira zdaj. Da skratka nimamo več hiše, ki je namenjena kulturi, potem imamo hišo, ki je namenjena produkciji, pa imamo trgovino, pa imamo pa tam stanovanja. Ampak da omogoče, da se nam odpira možnost, da sodobnimi tehnologijami omogočimo, da na nek način celo mesto ali pa celo naselje postane nekaj dni na leto en zanimiv prostor kulture, kamor zaideš, pa se potem mogoče niti ne vrneš več. Miloš Kosec, arhitekt, publicist in urednik, je doktoriral na Londonski univerzi Birkbeck iz pasivnosti v arhitekturi. Gre za zavest, da prostor spreminjamo in prilagajamo tudi s tem, da česa ne naredimo. Predvsem pa, da uspešen poseg v prostor ne pomeni vedno tudi graditev nekaj novega, ampak morda samo preoblikovanje obstoječega. Medvode je spoznaval predvsem lansko leto, ko je sodeloval pri pripravi projekta EPK Vas Medvode, s katerim je občina podprla kandidaturo Ljubljane za Evropsko prestolnico kulture leta 2025, ki pa žal ni uspela. Gre pa za projekt revitalizacije dela mesta Medvode. Kako v bistvu ukrepiti to, kar že je? To ne pomeni, da se nujno ne obnovi, mogoče celo česa ne pozida, ampak vedno z vizijo, da se ukrepi identiteto Medvod, kakršna že je. Ker zdi se mi, da je včasih domačinom, pa tudi za Ljubljano velja identično, najtežje videti, kaj je najbolj dragoceno. Pri tem Kosec izpostavlja tri zanj pomembne točke. Hidroelektrarno Medvode, kot pravi, gre za grad 21. stoletja, teraso ob reki Savi, predvsem znano kot prostor motopiknika in morda za koga presenetljivo izpostavlja tudi edinstvenost zgradbe blagovnega centra s piramido. Jaz sem navdušen nad piramido že, odkar sem jo tako velik, ne? Tako da mislim, pa ko sem prišel na arhitekturo, so mi povedali, da ni lepa, tako da ne pač, kaj ne. Ne vem, bi se strinjal gledal s kolegom, pač en kup enih
punktov malih imamo v Medvodah, ki jih moramo izkoristiti. Magistrsko delo arhitekta Medvoščana Lovrenca Košenine je na temo postdigitalne arhitekture. Z javnim zavodom Sotoče pa je sodeloval pri projektu Obrazi Sotoča. Predvsem vključevanje skupnosti, vključevanje nekih že kakovosti, ki so tukaj in v bistvu samo neko procesno nadaljevanje tega. Ne grejenje novega, ne ustvarjanje boom arhitekture, temu rečemo, ampak samo nadgrajevanje nekih kakovostnih procesov tradicionalnih, ki se že dogajajo tukaj. Košenina se po novem osredotoča predvsem na pedagoško delo, na ustvarjanje digitalnih svetov, med drugim na seznanje tudi s pojmom umetna inteligenca in njenimi aplikacijami na različnih področjih znanosti in umetnosti. Jaz sem trenutno glih vmes med vsem, ampak ja, od nekega vodenja makerspacev do pomaganja umetniških projektov, predavanja, pedagogike, delavnic, bolj take zadeve. No. Tako da zelo odprto, zelo široko, kar je tudi v duhu neke digitalizacije. Ne. Vsak se lahko nekaj novega vedno nauči in to nekako jaz tudi prakticiram. No, nekaj tega duha petkovega kulturnega klepeta bomo prenesli še v naslednjo oddajo, ko se bomo povabili tudi na razstavo likovnih del Sorškega ekstempora z naslovom Pod svobodnim soncem. Odprtje razstave je bilo namreč že drugo leto zapored le prek spleta. Več o tem torej prihodnič in takrat tudi več o tem, da so Združenje splošnih knjižnic, Skupnost občin Slovenije in Ministrstvo za kulturo Republike Slovenije letos že petič podelili nazive branju Prijazna občina. Občina Medvode je naziv prejela v letu 2018 za obdobje vse do leta 2021, na letošnji podelitvi pa je prejela priznanje za podaljšanje naziva do leta 2024. V petek, na ta veseli dan kulture, je priznanje na Ministrstvu za kulturo prevzel podžupan Ivo Rep skupaj z direktorjem knjižnice Medvode, magistrom Igorjem Podbrežnikom. 10 posameznikov je letos prejelo najvišje priznanje, ki ga podeljuje Planinska zveza Slovenije. Svečano listino, ki je kot izraz spoštovanja in skromna pozornost posameznikom za dolgoletno, predano, prostovoljno delo na različnih področjih planinskih dejavnosti, tako v lokalnem kot širšem družbenem okolju. Med nagrajenci je bil ponovno Medvoščan Dušan Brekič, ki je svojim skoraj 40-letnim delovanjem na različnih področjih kot predsednik, gospodar, še vedno tudi kot vodnik, zelo zaznamoval delovanje planinskega društva Medvode. Slovesnost je ob strogem upoštevanju koronskih ukrepov potekala v kulturnem domu Medvode. Planinska zveza Slovenije je torej 4. decembra v Medvodah izpeljala slavnostno podelitev priznanj za leto 2021. Podelili so 3 priznanja vodstva Planinske zveze za posebne dosežke, 15 spominskih plaket, ki jih zaslužni prostovoljci prejmejo ob življenjskih jubilejih in 10 svečanih listin. To je najvišje priznanje Planinske zveze Slovenije in eno njih je tokrat romalo v roke našega občana Dušana Brekiča. Veliko priznanj sem prejel v svojem življenju, najrazličnejših. Pa moram reči, da mi tole kar nekako dviguje pritisk, to, kar sem prejel danes, kajti svečana listina je le veliko. Je to, ne. Dobro, zdaj, zakaj sem jo prijel, to je drugo. To ni samo moje delo, to ni samo moja zasluga. Če ne bi bilo sodelavcev, tudi tega mojega priznanja ne bi bilo. Dušan Brekič je sicer družbeno aktiven od svojega prihoda v Medvode leta 1974. Za svoje delo na različnih področjih je leta 2020 prejel tudi plaketo občine Medvode. Njegovo srce pa je bilo vedno v planinah. Najprej je bil član Planinskega društva Ljubljana Matica, leta 1976 pa se je odčlanil v Planinsko društvo Medvode, kjer je bil ves čas med najbolj aktivnimi člani društva. Planinstvo torej zaznamuje glavnino njegovega življenja. Sem nekje s 15-16 letem, pomeni, da sem 65 let pa nekaj čez že član planinske organizacije. Seveda aktivno sem začel veliko kasneje delati, da tudi aktivno sem tam nekje svojih 35 do 40 let približno. V raznih funkcijah, no, predsednik društva sem bil 20 let, gospodar sem bil, mislim, da 6 ali 8 let, zdaj sem član upravnega odbora,
delal sem, bi rekel, na vseh področjih, z mladimi vodnik sem tudi več kot 20 let, vodim upokojence zadnje čase, neki pač zdravje nagaja, tudi ne morem vsega izpolniti, kar sem si zastavil, ampak upajmo, da bo boljše. Dušan Brekič je v imenu vseh nagrajencev spregovoril povabljencem v Kulturnem domu Medvode ter poudaril, da priznanja niso samo njihova, temveč od vseh vodnikov, markacistov, varuhov gorske narave in vseh ostalih prostovoljcev, ki brez finančnega nadomestila izvajajo poslanstvo planinske organizacije. Planinstvo je v srcu premnogih Slovencev, a zgolj peščica je med njimi takih, ki so za delo v planinskih društvih pripravljeni žrtvovati ure prostega časa in so ostali aktivni v društvu tudi v letih, ko bi lahko le še uživali sledove svojega preteklega dela in uživali v zasluženem počitku. Eden med njimi je tudi Dušan Brekič. Težko reči, kaj je tisto, da je ljubezen do hribih. Po eni strani, po drugi strani nekako moja večna pripravljenost, da pomagam drugim, da kaj naredim za druge. Kajti, če mi vzdržujemo planinske poti, če vodniki vodimo, v bistvu ne delamo zase, ampak za ogromno število oziroma vse tiste, ki radi hodijo v hribe. In jaz rad vidim, da je neka pot lepo urejena, zato je pač treba prijeti orodje, lopato, kram, karkoli v roke. Rad peljem ljudi in jim povem marsikaj o krajih, kamor jih zapeljem. Ne vem, nekako celo življenje se trudim, da bi bilo drugim lepo. Njegovo prizadevnost so torej opazili tudi kolegi v Planinskem društvu Medvode in tudi v Planinski zvezi Slovenije, ki se svojim dolgoletnim prostovoljcem s podelitvijo priznanj in listin zahvali za njihovo prizadevno delo. Krog prostovoljcev, ki delajo v okviru Planinske zveze, je seveda zelo širok. Na ta dan se ponavadi zahvalimo tistim, ki so delali dolga leta in so zato posebej zaslužni. Prostovoljci seveda za svoje delo nismo plačani, ampak po drugi strani pa si upam reči, da smo bogato nagrajeni, prvič z zadovoljstvom pri delu in drugič vsekakor tudi z vezmi, ki so se med nami spletle v tem času in na nek način so prešle v prijateljstvo. Na slovesnosti obogateni s pesmimi Lovskega pevskega zbora so nagrajencem, poleg predsednika Planinske zveze Slovenije, spregovorili tudi župan Nejc Smole, predsednik Planinskega društva Medvode Gora Šturm, vodja odbora za članstvo Planinske zveze Slovenije Tone Jesenko in poslanka državnega zbora Mateja Udovč. Med drugim so govorili tudi o izgubi članstva. Več kot 15% je bil upad v zadnjih letih, a izrazili optimizem za prihodnost. Mladine imamo v osnovnošolski generaciji zelo veliko. Kasneje se pa mladim odpre neskončno možnosti in zato nekako na delež te generacije srednješolcev in študentov upade. Vendar zanimivo, ko ta generacija dobi otroke, se vračajo. Tako da me za množičnost tega športa nikakor ne skrbi. V zadnjem času je pritisk na gore seveda bistveno večji zaradi tega, ker se v naravi čutimo varne in upam, da bo del teh planincev tudi se vključil aktivno v delo Planinske zveze Slovenije. Ob tem pa opozarjajo tudi na porast nesreč v gorah, saj vrhove osvajajo tudi neizkušeni pohodniki, ki prve planinske korake delajo brez vodnikov. Planinska zveza pa se v času koronskih omejitev trudi izobraževati nadaljavo, kar pa seveda ni isto kot v živo. Najboljša šola za hribe so bili dejansko naši planinski izleti. Izleti pod vodstvom naših izkušenih vodnikov. Na teh izletih praktično ni nesreč. Te možnosti je zdaj manj zaradi znanih ukrepov in mnogi se zato podajajo sami brez nekih izkušenj in zato tudi nekaj več nesreč. Trudimo se prek medijev vendarle opozarjati, spodbujati in učiti prek videofilmov. Vendar to ni tisto pravo uživo. Upam, da bomo s časom uspeli vse te nove planince nekako zajeti v okviru naših programov usposabljanja in na ta način stvari nekako spraviti, kako bi rekel, pod kontrolo.
Zagotovo bo spomladi zavel nov veter in se bo situacija tudi v tem pogledu izboljšala, ter s tem tudi ozaveščenost ljudi, ki jih, kot je dejal Dušan Brekič, med sive skale, iz katerih kukajo avrikli, in široke planinske pašnike posejane s cvetjem, žene misel po doživetju nečesa novega in neznanega, izvedeti nekaj več o deželi in tudi želja po dokazovanju, da nas v naših hotenjih ne zaustavi še tako visoka ovira. No, tudi v športno dvorano Medvode pa se počasi vendarle vračajo večja športna tekmovanja. Pretekli vikend je badminton klub Medvode že 12-tič organiziral tradicionalni decembrski mednarodni turnir za mlajše kategorije od 11 do 17 let. Tekmovanje v najstarejši kategoriji pa je štelo tudi za točke evropske jakostne lestvice. Iz 9 držav se je v Medvodah zbralo skoraj 200 mladih badmintonistov. Že 12. izvedba mednarodnega turnirja je v Medvode, torej po letu premora zaradi epidemije koronavirusa, ponovno privabila številčno mladinsko konkurenco iz vse Evrope. Ja, seveda smo vsi komaj čakali, da se lahko nazaj na igrišča vrnemo. Tako kot ste rekli, lani je bila pavza, letos smo naredili vse, kar je v naši moči, da smo turnir izvedeli. Udeležba je normalno v teh pogojih malo slabša, kot je bila v preteklih letih, ampak mislim, da vsi od organizatorjev, od igralcev smo na koncu veseli, da smo sploh tekmovanje uspešno izpeljali. Na pokalu Yonex se mladi mojstri loparja in perjanice merijo v kategorijah do 11, 13, 15 in 17 let. V najstarejši kategoriji pa zbirajo tudi točke evropske jakostne lestvice. Ja, v bistvu moramo reči, da do 17 turnir, ki šteje z evropsko lestvico, niti ni tako slabno. Imamo kar predstavnike tudi iz Anglije, Nemčije, Norvežano je kar veliko, tako da tle konkurenca ni slaba, no. Pri mlajših je pa malo večja težava, tudi mogoče zato, ker še ni to krširano cepljenje, tako da je bilo več teh karanten in težav z prehajanjem meja. Tudi tokrat so pri organizaciji sodelovali mnogi člani badminton kluba Medvode, ki tudi ob pomoči staršev svojih tekmovalcev vedno poskrbijo za to, da se badmintonisti in njihovi spremljevalci v Medvodah odlično počutijo. Tokrat je bil največji izziv seveda zagotovitev vseh potrebnih varnostnih protokolov za izvedbo tekmovanja v razmerah, ki jih še vedno diktira epidemija koronavirusa v svetu. A mnoge države se v Medvode rade vračajo že vrsto let. Predvsem sosedne države so nekak stalni gostje, Hrvati, Avstrijci, Romuni so kar redni gostje. Je pa tudi nekaj takih, ki letos zaradi pač težav niso prišli. Zdaj, kaj pa dela nas drugače od ostalih, pa ne vem, mogoče gostoljubje pa prijaznost vseh udeleženih, kaj bi se jim kar na tem mestu vsem prostovoljcem zahvalil. No. Na turnirju se je predstavila tudi številčna medvoška zasedba, skoraj 25 članov domačega kluba, ki se je izkazala tudi z nekaj odličnimi uvrstitvami. Jaz mislim, da je medvoško mladino odrezilo se kar zelo dobro. Eden od naših najboljših igralcev, Matic Terer, se prišel v polfinale v posamezno in v final v dvojicah z samostanovnikom, tudi naš igralec. Drugo pa par je bil v 15, oni se med saboj odigrali za v četrtfinalu, to je Nikita Pešohonov pa Jakub Biber, tako se, meni se zdi, da zelo dobro. Po pričakovanih prišli so ven iz skupin in se pač nadaljevali naprej. Matic je bil zelo suveren in pač zelo dobro odigral, tako da jaz sem zelo zadovoljna. V najmlajši kategoriji sta slavili domačinki Teodora Milivojevič pred Mijo Sketel, ki sta se uspešno merili tudi v kategoriji do 13 let, kjer sta v dvojicah osvojili tretje mesto. Glejte, to je še pravim en korak za nabir izkušnje mednarodno. Saj veliko tako. Nekateri so tekmovali celo prvič. Iz mlajših skupin celo prvič tekmovali in so bilo je važno, da se pripričiti starše v to, da so na velikem mednarodnem turniru so prvič nastopili, da to je zelo pomembno in se je videl, kako se to bo to odvilo. In jaz pravim, da so bili zelo zadovoljni, da se bodo pa potem želeli tekmovati naprej. Turnir je medvoškim igralcem, ki jih je budno spremljala tudi selektorica članske reprezentance Maja Kersnik, služil tudi kot odlična priprava pred prihajajočimi decembrskimi državnimi prvenstvi. Glede na to, kako močen klub je badminton klub Medvode, se vedno pač pričakuje najvišja mesta. Jaz sem prepričana, da bojo igralci tako kot vsako leto poskrbeli tudi letos, da ne bomo razočarani. In ja, definitivno, naslovi državnih prvakov so tisto, kar medvoški klub cilja. In to jaz mislim, da s tako kvaliteto, kot ti igralci imajo, mislim, da je zelo realno pričakovati. V najstarejši kategoriji pa je odlične igre prikazal še en domačin, Žiga Podgoršek, ki je osvojil drugo mesto med posamezniki, v dvojicah pa zmagal skupaj z Markom Korošo.
Žiga v bistvu s tem turnirjem nekako zaključuje konkurenco do 17 let. Drugo leto bo nastopil na mladinskih tekmovanjih, kar čaka ga tudi Evropsko mladinsko prvenstvo. Je eden najbolj perspektivnih mladih igralcev in jaz mu pripisujem lepo prihodnost in že drugo leto bojo take lepe priložnosti, da se bo izkazal. S tekmami svetovnega pokala so konec novembra pričeli smučari tekači. Aktualna športnica leta Slovenije in zmagovalka lanskoletne sezone svetovnega pokala v sprintu Ana Marija Lampič je na uvodni sprinterski preizkušnji v finski Ruki osvojila 8. mesto v klasičnem sprintu. Dan pozneje je na 10-kilometrski preizkušnji osvojila še nove točke svetovnega pokala za 25. mesto. Pretekli vikend je na drugem sprintu sezone v norveškem Lillehammerju Ana Marija nato prvič letos pritekla v finale, kjer je zasedla končno 6. mesto, dan kasneje pa je na razdalji osvojila še 23. mesto. Prihajajoči vikend tekače čakajo preizkušnje v švicarskem Davosu. Medvoška tekačica na dolge proge Neja Kršinar se je v začetku decembra ponovno udeležila maratona v Valensiji. S časom 2 uri 35 minut in 44 sekund je odtekla nov osebni rekord, v močni mednarodni konkurenci pa osvojila 24. mesto. Na vsakoletni razglasitvi za najboljšega slovenskega atleta leta sta v moški kategoriji med nominiranci letos pristala kar dva medvoščana. Aktualni medvoški športnik leta Žan Rudolf je v glasovanju osvojil 3. mesto, gorski tekač Timotej Bečan pa 4. V slovenskih kegljaških ligah je bil odigran 9. zadnji jesenski krog lige. Hidro, ki nastopa v prvi B ligi Zahod, je doma minimalno izgubil proti nasprotnikom iz Črnomlja. Na lestvici je trenutno na 6. mestu s 6 osvojenimi točkami. V ljubljanski ligi je bil odigran 7. krog, obe medvoški ekipi Hidro 2 in Hidro 3 pa sta se veselili zmage. Članska vrsta Brinox Medvode je v 9. krogu druge slovenske košarkarske lige slavila na gostovanju proti Podmladku Nove Gorice 43-82. S 3 zmagami in 6 porazi trenutno medvoščani zasedajo 9. mesto lestvice. V Medvodah je prišlo do prometne nesreče, v kateri se je en udeleženec tudi telesno poškodoval. Policisti zaradi nasprotujočih izjav udeležencev še zbirajo dodatna obvestila. V Rakovniku so vlomilci vdrli v hišo, v Medvodah pa so to samo poskušali, a jim to ni uspelo. Poskus vloma v hišo se je zgodil tudi v Spodnjih Pirničah. V Zavrhu so vlomili v kar 7 osebnih vozil in jih poškodovali. V Zgornjih Pirničah so policisti na območju pokopališča obravnavali poškodovanje vozila. Zaradi neupoštevanja pogojev PCT, razgrajanja v vinjenem stanju, neupoštevanja navodil varnostnika in ukazov policista pred pošto so občana odpeljali v pripor do iztreznitve. Za svoje obnašanje in prekrške je prejel tudi plačilni nalog in globo. V preteklem tednu se je izkazalo, da so opozorila glede tatov še kako na mestu. Bodite previdni, urednejše predmete dobro zavarujte in nikdar ne pozabite zakleniti svojega stanovanja. In bodite zelo pozorni na sumljive osebe in avtomobile v vašem kraju, ter o tem nemudoma obvestite policijo. Za aktualne informacije pa poklikajte na Facebook stran Policijske uprave Ljubljana. To je bilo vse v današnji oddaji. Obilo snežnih radosti vam želimo, pa varno na vseh poteh. In seveda, ostanite zdravi. Nasvidenje.